super domači lekarni, da bomo imeli zalogo, vsi, ki jemljete kakršna kul zdravila, ker vemo, da eni imajo že toliko poškodovan imunski sistem in rabijo zdravila, je treba tista zdravila, ki jih rabite, kar malo si na zalogo narediti, ker nič ne vemo, koga prihaja, zdaj so kar, tako bom rekla, kar kritičen čas. Potem toaletni papir je dobro, da ga imamo na zalogo, ne, lanskrat smo se norce delali, a ne? Ja, a ne, ampak dejansko je fajn, da imate za ne dva meseca na zalogi. Potem recimo ženske, a ne, imamo pač svoje mesečne stvari, tukaj je tudi treba si malo narediti zaloge, kakšne obveze, obliže, gaze. Potem je tudi pametno, da si pripravimo nahrbtnik preživetja in tudi, če ga ne bomo rabili, lahko vsako nedelo gremo z otroci v naravo in jih naučimo preživetja. Jaz vem, da večina otrok ne bi znala preživeti. Moji znajo, ker mi smo bili ogromen v naravi in tudi, ker smo bili na njivi, so se mogli mrskej naučiti, kako zakurt, a ne, kako ogen narediti in ostale stvari, če do kaj pride, da imamo, a ne, da imajo otroci znanje, ker nič ne vemo, kaj bo. Zato je pameten imeti takole vsako nedelo pripravljen nahrbtnik preživetja. Noter 2-3 litre vode, kakšne oreščke, kakšna dodatna oblačila, odejo, kakšno folijo, recimo, če bi dež šel. Ja, prva pomoč, švicarski nož, tudi tisti nož, ki se sestavi, a veste, kaj v enem nožku noter, pa eni imajo vilce, žlice, ne vem, cel kup stvari, katano. Ti švicarski, ja, katano, kakšno kresilno gobo, a ne, da znajo otroci zakurt ogen, a veste, naučiti se je treba preživetje v naravi, a ne, in koliko danes to otrok zna? Nobeden, oziroma zelo redki. Ja, še odrasli ne, pravkle gospod, ja. A ne? Pa, recimo, tam, ki teče potočak, a ne? Kako recimo iz tega potočka narediti pitno vodo? Vodo se da očistiti tudi sodo bikarbono. Ali pa naučiti otroke, kako se ga spusti čez ogle, a ne? Tam, ki pa itak zvir teče, pa ponavad čez kamne, se pa že itak samo čisti. A ne? To se je treba naučiti zdaj. Pustimo zdaj politiko v Ukrajini, pa jojo, ta pa tako naprej. Lahko, lahko.